Verjetno imate avtomobil, sesalec, pisalni stroj, likalnik ali fotoaparat, toda vsaka od teh naprav zadovoljuje samo eno izmed vaših potreb. Računalnik je drugačen. Računalnik je elektronska naprava, ki zelo hitro računa, z njegovo pomočjo je mogoče pisati, računati, voditi industrijsko proizvodnjo, urejati promet, risati načrte, se igrati ali igrati glasbo. Vanj se lahko vnese podatke iz posameznih področij, ki tako postanejo dostopna tudi nestrokovnjaku. Ne bomo se ukvarjali s podrobnostmi, kako računalnik vse to počne, spoznali bomo le osnovna načela. Naprave so prilagojene namenu uporabe, zato so recimo prevozna sredstva izvedena v različicah: osebni avto, kamion, letalo, vlak. Tako je tudi z računalnikom, ki se pojavlja kot hišni, osebni, procesni, poslovni, znanstveni, prenosni računalnik. Pogosto je vgrajen ali dodan kot izboljšava drugim napravam. Zato lahko skrbi za varnost pri zaviranju avtomobila, vas opomni, koliko je ura, ali pa pomaga pri izdelavi fotografij. Z njegovo pomočjo lahko se zamenjata televizijski kanal. Miniaturizacija je ena izmed človekovih potreb, ki se je razvila skoraj do manije. Ko je nastal eden od prvih računalnikov, je zasedel večjo sobo. Potem so si izmislili čip. Čip je majhna ploščica, velika nekaj kvadratnih centimetrov, iz katere izhajajo nožice za spajanje s podnožjem. Čip je integrirano vezje, ki združuje ogromno elektronskih elementov, kot so tranzistorji, diode, upori, kondenzatorji. Ti so med seboj povezani v celoto. Poglejte na uro in seštejte dve števili. Potrebovali ste več kot sekundo. Osebni računalnik v tem času lahko sešteje več kot milijon števil, super računalniki pa tudi nekaj 100 milijonov števil. V bistvu je računalnik podaljšek nekaterih človekovih sposobnosti, večnamenski medij, občilo, saj je hitrejši in se praktično ne more zmotiti. Računalnik dela samo tisto, kar od njega zahtevate. Te zahteve sprejema preko navodil, ki jih najširše imenujemo program. Sestavljen je iz vrste pravil, ki jih računalnik sistematično in natančno izvaja. Ideja, da je možno v določen aparat, napravo ali medij vnesti pravila, ki bi mu omogočila različno delovanje in s tem opravljanje spremenljivih funkcij, je ena od najbolj daljnosežnih zamisli nastalih v zgodovini človekove misli. Ideja o programu je dolga stoletja potihoma nastajala v glavah praktikov, logikov, matematikov, zanesenjakov in kibernetikov na takih mestih, ki jih skoraj ne bi več mogli povezati z njo. Od iger preko igračk, kot je Vocasonova račka mimo glasbenih avtomatov, do strojev za tkanje in pletenje in končno računalnikov. Programi so logična zaporedja operacij, ki jih naprava ponavlja v prihodnosti. V sodobnih računalnikih so zapisani v binarni obliki, to je s kombinacijo le dveh simbolov, ki ustrezajo elektronski predstavitvi in obdelavi. V taki obliki jih zapisujemo tudi na magnetnih medijih. Medij je lahko katerikoli nosilec, ki zmore razlikovati najmanj dve informaciji. To sta da in ne. Sprva so bili to mehanični objekti, kot so zobniki, asimetrične spirale, luknjane ploščice, trakovi, žice, kartice. Danes so to najpogosteje magnetni mediji, vse vrste magnetnih nosilcev, ki jih nanje možno vplivati tako, da ohranijo da-ne informacijo. Eno od najlepših zgodovin predzgodovine računalnika je napisal nemški pesnik Hans Magnus Enzensberger. To je zbirka pesmi Mavzolej. Začne se s sliko renesančnega matematika, ki gleda v nočno nebo in konstruira prvo mehanično uro.
In v resnici obstaja nekakšna poetična sorodnost med časom, računanjem in računalnikom. Prva pomagala pri računanju so si omislili že 1000 let pred našim štetjem z napravo imenovano abakus. Osnova so ji bile kroglice. Ta pripomoček se ponekod uporablja še danes. V 16. stoletju je John Napier razvil teorijo logaritmov in izdelal logaritmične kocke, ki so bile temelj za nastanek logaritemskega računala. V 17. stoletju je Blaise Pascal izdelal preprosto napravo za seštevanje. Z njo je rešil problem prenosa decimalnih mest, kar je hkrati postalo osnovno načelo za delovanje vseh nadaljnjih mehanskih kalkulatorjev. V 19. stoletju je Charles Babbage zasnoval mehansko napravo imenovano analitični stroj. Ob tem je uvedel osnovni ideji, na katerih temeljijo tudi sodobni računalniki. To sta ideji o računalniškem pomnilniku in programu. V grotesknih škatlah sredi družinskega muzeja elektronskih računalnikov bi lahko le domišljija kakšnega zgodovinarja matematike ali teoretika medijev uvidela, da predstavljajo izjemno hiter skok duhovne in materialne kulture. Prvi elektronski stroj za računanje je nastal med drugo svetovno vojno. Za vojaške potrebe so razvili računalnik ENIAC. Tehtal je preko 30 ton, njegove sposobnosti so bile zelo skromne. Zmogel je le 5000 izračunov v sekundi. Njegovi sestavni elementi so bile elektronke. Prelomnega pomena je bila zamisel matematika von Neumanna, da se poleg podatkov v polnilnik shrani tudi program. Prvi računalnik, zgrajen na tem principu, je računalnik ECAC. Leta 1949 so ga izdelali v Cambridgeu v Veliki Britaniji. Princip dela sodobnega digitalnega računalnika temelji na računanju z dvema vrednostima, da in ne, kar lahko v svetu elektrike predstavimo s pojmom električni tok teče ali ne. Sprva je bilo delovanje naprav na osnovi dveh znakov zaupano mehaničnim prekinjevalnikom električnega toka. Zatem so se pojavile elektronska stikala v obliki elektronk. Za vse zahtevnejše računanje je bilo potrebnih vse več elektronk, ki so zavzemale preveč prostora, porabljale preveč materijala in preveč elektrike, za nameček pa so se še pogosto kvarile. Na majhni ploščici silicija so nato izumili tranzistor, ki je dosti manjši in ekonomičnejši od elektronke, pa čeprav ravno tako deluje kot električno stikalo. Toda potrebnih je bilo vse več tranzistorjev, zato so jih pomanjšali v integrirano vezje kot skupek funkcij tranzistorjev, uporov, diod, kondenzatorjev in podobnega, miniaturiziranih na majhno ploščico. Ko tudi to ni zadostovalo, so ploščico še večkrat pomanjšali in na enako površino vnesli 10 000 funkcij, oprtih na dvevrednostno logiko. To je načelo, vse drugo pa je tehnologija in ekonomika. Pravzaprav lahko računalnike glede na čas njihovega nastanka in osnovne sestavne dele razvrstimo v generacije. Prvo generacijo v obdobju med letoma 1946 in 1955 predstavljajo računalniki na elektronke. Drugo generacijo med leti 1955 in 1965 sestavljajo računalniki na tranzistorje. V tretjo generacijo v obdobju med 1965 in 1980 letom uvrščamo računalnike z integriranimi vezji. Računalniki z integracijo visoke stopnje integriranih vezij sestavljajo četrto generacijo. Vanjo spadajo vsi današnji računalniki, vključno z osebnimi. To je moda klasificiranja, prevzeta iz umetnostne zgodovine 20. stoletja, ki svoje stile in ideje razvršča po desetletjih. Analogno temu bi osebni računalnik lahko imenovali tudi punkputer, njegovega starejšega prednika pa popputer. Upajmo, da njuni potomci ne bodo ostali le japiji. Računalnike lahko delimo po konstrukciji ali po načinu uporabe. V 60. letih so začeli istočasno komunicirati z več uporabniki hkrati, kar jim je omogočila povečana hitrost računanja, ki so jo pridobili v tem času.
Kasneje se je uveljavilo pogovorno, interaktivno delo z računalniki. Z njimi so se poleg bazičnih znanstvenikov lahko sporazumevali tudi strokovnjaki. Tako je liberalizem 70. let prodrl tudi v računalništvo. Sorazmerno množično so jih začeli uporabljati na univerzah, v bankah, inštitutih in velikih podjetjih. V 80. letih, kot pravi Nina Hagen, je minila sedanjost in se je začela prihodnost. Na Japonskem so zasnovali projekt 5. generacije računalnikov. Delovali naj bi na novih načelih, kot sta paralelno računanje in inteligentnejše obnašanje računalnika. Čim močnejši so bili računalniki, tem manjši so postajali. Čim manjši so postajali, tem cenejši so bili. Čim cenejši so bili, vse več jih je bilo. Zdaj so skoraj povsod. Kaj boste počeli z njimi, je vaša stvar. Saj menda poznate pesmico o 8 zamorčkih. Če je ne poznate, preberite Baudrillarda. Vseeno je trenutno med računalniki največ japijev, torej tistih, ki so prilagojeni za poslovno rabo. Posebnost poslovnih računalnikov je praviloma obsežen pomnilnik in njihova povezanost z drugimi računalniki. Bančništva si ne moremo več predstavljati brez velikega števila terminalov, podprtih z zmogljivim računalniškim sistemom, ki omogoča več uporabnikom hkrati spreminjati in sprejemati podatke. Vodenje velikih skladišč danes gotovo ne bi bilo več možno brez računalnikov. Število izdelkov je namreč tako veliko, da bi vsako iskanje potekalo predolgo, da o preglednosti niti ne govorimo. Pri računalnikih za znanstveno-tehnično delo je praviloma najpomembnejša hitrost računanja, saj imamo opraviti z velikim številom izračunov in manjšim številom vstopajočih podatkov. Za potrebe meteorologije uporabljajo zelo zmogljive računalnike, saj drugače sprejetih podatkov ne bi bilo moč obdelati pravočasno in s tem napovedati vremena. Računalniška grafika je postala izjemno pomembna v inženjerskem načrtovanju in jo s kratico imenujemo CAD. Računalnike za te namene poznamo kot grafične postaje. Avtomatizacija industrije je zahtevala razvoj posebnih računalnikov, namenjenih vodenju procesov. Računalnik pomaga upravljati rutinska in monotona dela, hkrati pa povečuje natančnost in hitrost obdelave podatkov, omogoča v enakem času obdelati večje število podatkov, s pomočjo katerih lahko sprejemamo optimalne odločitve. Industrijski roboti nadomeščajo človeka na področjih, ki so zanj nevarna, ali pa se z njimi dosega višjo standardizirano stopnjo kakovosti novega izdelka. Koristni so pri oblikovanju novih izdelkov, na primer v tekstilni in avtomobilski industriji. Posebni računalniki so namenjeni učenju. Najbolj dovršeni so tako imenovani simulatorji, še zlasti letalski, kjer pilotu na računalniški zaslon pričarajo realnost okolja. Prisotnost računalnikov v medijski in zabavni industriji je nenadomestljiva. Z njihovo pomočjo na televiziji oblikujejo elektronske efekte, oblikovati pa je moč tudi časopisni oglas ali voditi zahtevno animacijo v znanstveno-fantastičnem filmu. Prvič, hišni računalnik ne nosi copat in jutranje halje. Drugič, ko boste prenehali z delom na svojem osebnem računalniku in ga pustili samega, boste za njim skoraj vedno našli nekoga drugega, kako vneto dela. Poleg tega so enostavni za uporabo. Da bi se ga naučili uporabljati, potrebujete le kaseto, disketo in priročnik Mentor. So poceni, kar vam bo pojasnil vsak prodajalec računalnikov. Imajo veliko zmogljivosti, kar je zapisano prav v vsakem prospektu. Zagotovo ste kdaj skušali na pisalnem stroju natipkati besedilo daljše od ene strani. Verjetno ste si tudi rekli, kako bi lahko popravil napako. Zamislite se, kako je to šele pri pisanju romanov, prevodov, elaboratov ali scenarijev dolgih 100 in več strani, spremeniti pa morate le nekaj vrstic. Pisatelji in novinarji, zakopani v gore papirja, so postali demodirani liki televizijskih serij, njihovi koši za papir, škarje in lepilo ter police, polne vezanih porumenelih spisov pa romantični rekviziti. Računalnik vam poleg idealnih možnosti pri oblikovanju in obdelavi besedil omogoča tudi njihovo trajno in kvalitetno shranjevanje na izjemno majhnem prostoru.
Urejanje in izračunavanje tabel je kljub uporabi računskih strojev zamudno delo. Vsaka sprememba kateregakoli podatka pomeni ponovitev celotnega izračuna z vsemi preračunavanji. Računalnik ta preračunavanja opravi sam. Zato imajo Japiji tako radi računalnike. Glavni junak filma Rain Man je strastno zbiral podatke, zapomnil si je vozne rede in telefonski imenik do črke P. Vsi so mislili, da je čudež, od računalnika zahtevamo isto. Ko Max Headroom namerava rešiti kompleksen problem, najprej poišče podatke. To ni čudno, saj je tudi sam računalnik. Da bi bili podatki dostopni, morajo biti urejeni v bazi podatkov, v katerih jih hitro najdemo. Pravijo, da je imel čevljar nekega angleškega lorda toliko podatkov o obuvalih lordove družine, da je bilo možno iz njegove datoteke rekonstruirati celotno družinsko drevo. Vprašanje je, kaj bi šele bilo, če bi sklenil tihi sporazum s Charlesom Babbageom. Pri ročnem načinu urejanja so podatki klasificirani le po enem ključu. Tako imamo v knjižnicah avtorske in naslovne kataloge. Računalnik pa nam omogoča določiti več ključev za isto bazo podatkov. Kadarkoli se v družbi pojavi potreba po novi veščini, znanju ali sposobnosti, se med širokimi množicami najprej razširi v obliki iger. Olimpijske igre, gledališke predstave, srednjeveški turniri so v svoje okolje hkrati uvajali vrste novih, do takrat množično neobstoječih veščin ali vrlin. Zgodba o računalniških igrah se od njih razlikuje le po tem, da so računalniške igre predstavljene sorazmerno planirano. Sicer je pa jasno, da otroci lažje zmagujejo v igrah. Vsekakor jim računalnik postane hitro domač. Računalnik ne vpliva na organizacijo družbe, ampak družba proizvede računalnik, ko začuti potrebo po drugačni organizaciji. Ta je poceni, hiter in zmogljiv v tolikšnem obsegu, kolikor je potrebno zadovoljiti ambicije družbe, da bi se projicirala v prihodnost. Možnost namiznega založništva, risanja načrtov s pomočjo računalnika ali računalniške animacije je dejstvo, lahko pa tudi kvaliteta, ki sama po sebi bogati svet. Ko je nastal prvi avto, je bil v določenem pomenu le igračka. Danes je avtocesta pejsaž, v katerem živimo. To ni niti boljše, niti slabše, je le drugače. Danes smo priče računalniški izmenjavi podatkov ali po angleško EDI, kar pomeni Electronic Data Interchange. Ukinja se papirnati dokument. Preko računalnikov si pošiljamo sporočila z elektronsko pošto. Tako se lahko preko osebnega računalnika s pomočjo modema in telefonov vključimo v sistem svetovnih povezav. Teletekst, telefaks, specialni zaprti informacijski sistemi, kot je to Reuters ali Global World Teleconference, so le začetki novega komunikacijskega pejsaža. Najbanalnejši dokaz McLuhanove ideje, da svet postaja globalna vas, je dejstvo, da lahko kjerkoli s pomočjo računalniškega omrežja rezervirate letalsko karto za polet kamorkoli. Tako strah pred računalnikom, kot tudi njegovo občudovanje imata enako vrednost kot katerakoli druga tehnološka ali antitehnološka indoktriniranost. Računalnik je samo naprava, medij, artefakt, posledica splošnega stanja človeškega duha. Odnos do njega pa je v končnem smislu odnos človeka do samega sebe. Razvoj računalnikov in zahteve uporabnikov prinašajo vedno nove tipe računalnikov. Toda njihova osnovna zgradba je dokaj podobna, pa naj gre za superračunalnike ali hišne računalnike.
Podatke posredujemo v računalnik preko vhodne enote, kjer se shranijo v pomnilniku računalnika. Poleg podatkov lahko vnesemo tudi navodila, kako naj računalnik obdela podatke. Takim navodilom pravimo program. Računsko krmilna enota obdeluje podatke po danih navodilih, hkrati krmili tudi delovanje celotnega računalnika. Predelane podatke na to računsko krmilna enota ponovno shrani v pomnilnik, od koder jih preko izhodne enote posreduje v okolje. Vhodno-izhodne enote torej skrbijo za povezavo računalnika z okoljem. Za delovanje računalnika potrebujemo dve vrsti računalniške opreme. Naprave, ki sestavljajo računalnik, imenujemo strojna oprema ali po angleško hardware. Program za računalnik pa je programska oprema računalnika ali po angleško software. Računalnik je le mrtev kup naprav, ki zaživijo šele takrat, ko vanj vnesemo ustrezne programe. Vhodne in izhodne enote skrbijo za vnos podatkov iz okolja v računalnik in za posredovanje obdelanih podatkov, rezultatov iz računalnika v okolje. Podatke lahko vnesemo na različne načine. Lahko jih vtipkamo, pokažemo, posnamemo, izmerimo ali povemo. Računalnik nam posreduje rezultate, tako da jih prikaže, odtisne, nariše, sporoča. Osnovna izhodna enota pri večini današnjih računalnikov je zaslon. Na zaslonu spremljamo vnos podatkov na tipkovnici. Večina zaslonov še vedno temelji na katodni cevi. Mnogo manjši in priročnejši so sicer zasloni na tekoče kristale, ki pa so se zaenkrat najbolj uveljavili le pri prenosnih računalnikih. Tipkovnica je najpogostejša vhodna enota. Srečamo jo skoraj pri vsakem računalniku. To, kar vtipkamo, se nam praviloma pokaže na zaslonu. Pri večjih računalnikih sta tipkovnica in zaslon združena v vhodno-izhodno napravo, ki ji pravimo terminal. Na računalnik jih lahko priključimo več hkrati. Poklon Waltu Disneyju, to da mi govorimo o nečem drugem. Tudi miška je vhodna enota. Omogoča nam, da na zaslonu pokažemo in izberemo neko točko. Je osnova za delo v grafičnih programih. Sestavljajo telo s kroglico in tipkami za izbiranje namembnosti. Vrtenje kroglice določa mesto na zaslonu. Po podobnih načelih kot miška deluje tudi njena narobe obrnjena sestra, trackball. Z dlanjo neposredno premikamo kroglo in zato potrebujemo na mizi natanko toliko prostora, kot ga zavzame škatlica. Med vhodne enote prištevamo še grafične plošče, digitalna plošča, tableta, igralno palico, svetlobno pero, koordinatni križ in podobno. Tiskalniki so izhodne enote. Z njimi prenesemo rezultate obdelav na papir. Obstajajo različni tipi tiskalnikov ali po angleško printerjev. Ločijo se po kakovosti in hitrosti izpisa. Zaradi ugodne cene in široke možnosti uporabe prevladujejo iglični tiskalniki. Za zelo kakovosten izpis se uveljavljajo laserski tiskalniki. Risalnik oziroma ploter je ena izmed izhodnih enot. Namenjen je izrisu podatkov in načrtov. Risalniki se ločijo po velikosti delovne ploskve, natančnosti izrisa, možnosti uporabe različnega števila barv in po načinu izrisa. Zato imamo običajne risalnike na različna pisala in elektrostatične risalnike. Če ste naklonjeni klasičnim medijem in ste iz kompleta Mentor najprej vzeli knjigo, ste se lahko seznanili z našo trditvijo, da je lenoba ustvarila človeka. Ker je človek ustvaril računalnik, je logično, da je prvo in slednje povezano. Brez šale, vnos podatkov je eno izmed najzamudnejših, najbolj utrujajočih in najbolj nehumanih del. Zato se je nekdo prej praktičen kot human potrudil, da to delo poenostavi. Najpreprostejši način optičnega odčitavanja podatkov predstavlja črtna koda, barkoda. Omogoča hiter vnos podatkov, s katerimi so označeni posamezni predmeti. Zato postaja nepogrešljiva pri spremljanju tokov izdelkov. Nekateri optični čitalniki znajo brati podatke, ki so napisani dovolj pravilno, čeki recepti. Obstajajo tudi posebne naprave za optično odčitavanje besedil, slik in načrtov, ki se angleško imenujejo skenerji.
Računalnik sorazmerno enostavno sintetizira zvok, o čemer nas prepričajo enostavne besede, ki nam jih posreduje že preprost računalnik. Nekoliko slabše se znajde pri razumevanju človekovega govora. Zaenkrat prepoznava le določena gesla. Računalnik lahko krmili procese. Merilne naprave mu najprej posredujejo podatke o stanju v okolju. Ti podatki so lahko temperatura, vlažnost, tlak. Te obdela, nato pa pošilja signale in sporočila aktivnim elementom procesnih naprav. Zdi se, da je narava človekove biti, da človek globje biva v jeziku kot v svetu. S to usodo se često poigrava in ustvarja žargone ali celo popolnoma nove jezike. Za komunikacijo med seboj in računalnikom je na primer ustvaril posebne umetne jezike, ki jim pravimo programski jeziki. Hkrati nastaja poseben računalniški žargon, ki se nanaša na računalniške predmete, pojme in procese. Toda to je le neškodljiva in malce ohole igra, zato se ga nikar ne bojte. Označuje namreč povsem znane stvari. Z imenom računska krmilna enota je označena tako vsa brklarija, ki služi temu, da bi računalnik delal tisto, kar sicer počne. Računsko krmilno enoto sestavljajo vezja, ki znajo opraviti posamezne računske in logične operacije in skrbijo za izvajanje programa. Velikost te enote se razlikuje od računalnika do računalnika. Človek brez spomina je kot Homerjev pes. Spomin je integriran, aktiven proces, ki združuje preteklost, sedanjost in prihodnost. Po svojem spominskem modelu človek ustvarja tudi spomin strojev, le da je odnos do pozabljanja in korekcije perspektive nekoliko drugačen. Računalnik si zapomni le tisto, kar je vanj vnešeno in mu je hkrati ukazano, naj si zapomni. Tako je tudi s pozabljanjem. V pomnilnik se shranjujejo podatki in navodila, ki smo jih posredovali računalniku. Običajno je sestavljen iz hitrega pomnilnika in zunanjega pomnilnika. Hitri pomnilnik je tesno povezan z računsko krmilno enoto. V njem so shranjeni podatki, s katerimi računalnik računa. Pri sklopu računalnika vsebina hitrega pomnilnika izgine. Zunanji pomnilnik je namenjen trajnejšemu hranjenju podatkov. Tak pomnilnik so lahko diski, magnetni trakovi, optični diski, diskete. Posamezni deli pomnilnika so lahko prenosni, na primer disketa in magnetni trak. Ta vrsta pomnilnika v nekem smislu predstavlja tudi vhodno-izhodne enote računalnika. Ko je po židovski mitologiji Bog prvič delal človeka, ga je naredil iz zemlje, materije, hardvera. Da bi človek postal človek, mu je Bog moral vdihniti tudi dušo. Talmudski modreci so po legendi znali narediti golema, človeka iz zemlje, ki ni imel občutkov, logičnega mišljenja in spomina. Manjkal mu je torej softver. Šele program obudi računalniku življenje, drugače pa je le kup škatl in žic. Če na cesti srečate bledega tipa kot iz filma Fritza Langa, bodite prepričani, da je to programer, torej človek, ki sestavlja računalniške programe. Program so navodila, ki računalniku povedo, kako in kaj naj nekaj počne. Zapisana morajo biti v obliki, ki jo računalnik razume. Toda običajnemu uporabniku računalnika sploh ni potrebno znanje programiranja. Če želi uporabljati računalnik, ga mora znati le vključiti, pognati ustrezen program in poznati navodila za delo s tem programom. Programiranje v jeziku, ki ga računalnik razume, torej v strojnem jeziku, je težaško opravilo, polno najrazličnejših pasti. Zato so si ljudje že kmalu po izgradnji prvih računalnikov začeli sestavljati umetne jezike, ki so bližji naravnim jezikom in matematični simboliki. Imenujemo jih programski jeziki. Računalnik ne razume programa, ki je napisan v programskem jeziku, zato potrebujemo poseben program za prevajanje v strojni jezik. Obstojata dve vrsti takšnih programov. Prevajalniki, ki program predelajo v enakovreden program, napisan v strojnem jeziku, tolmači, ki med izvajanjem sproti predelujejo programske ukaze v zaporedje ukazov v strojnem jeziku. Predstavniki programskih jezikov so Fortran, Algol, Cobol, PL1, Lisp, Basic, Pascal, C, Prolog. V računalniku je od vklopa dalje stalno program oziroma skupina programov, ki skrbijo za nemoten potek obdelav.
Obenem opravljajo naloge, kot so upravljanje vhodno-izhodnih enot računalnika in ostalih elementov v računalniku. Tej skupini programov pravimo operacijski sistem računalnika. Operacijski sistem ni enoten za vse računalnike. Predstavniki operacijskih sistemov so VMS, Unix, Novell, PC-DOS, MS-DOS, OS-2. Operacijski sistem dopolnjujejo programi za posamezne probleme, ki jih rešujemo z računalnikom. S temi programi isti računalnik uporabljamo za različna opravila. Te programe je mogoče kupiti, jih napisati za posebne naloge oziroma naročiti njihovo izdelavo. Za delo z uporabniškimi programi ni potrebno znanje o programiranju. Poznati je treba le pomen ukazov programov, ki jih uporabljamo pri svojem delu. Ob tem ne smemo pozabiti, da računalnik lahko naredi samo tisto, kar je predvideno s programom. Računalnik, kakršnega vidi uporabnik, dobimo šele s kombinacijo strojne in programske opreme. Med podjetniki, ne pa tudi med računalničarji, kroži zgodba, da sta se dva mlada ameriška elektronika igrala igro majhno, manjše, najmanjše, zato da bi naredila dovolj majhen računalnik. Najeto garažo sta napolnila z različno ceneno elektronsko kramo. Ko sta se nehala igrati, ker je majhno, manjše, najmanjše postajalo vse večje in večje, ni pa hotelo računati in želela oditi na pivo, sta ugotovila, da nimata niti dolarja, saj sta vse zapravila za žice, diode in tranzistorje. Ker pa sta vseeno hotela popiti pivo in tudi očistiti garažo, ki je nista mogla več plačevati, sta poklicala odpad in mu vsebino garaže ponudila za polovično vrednost. Lastnik odpada ju je obiskal in se razgledal po garaži. Videl je, da sta utrujena od igre, pa tudi brezvoljna. Toda igra se mu je zazdela zanimiva, zato ju je povabil na pivo. Tako je nastal Apple. Lastnik odpada je seveda zdaj lastnik polovice Appla. Tako so srečno živeli, dokler jim ni na vrata potrkal IBM. Ni pomembno, ali ta zgodbica povsem drži. Pomembno je sporočilo, povezano z bistvom mikroračunalnikov. Prvi mikroračunalniki so se pojavili sredi 70-ih let, okrog leta 1980 pa prvi zmogljivi osebni računalniki, naprimer firme Apple, Sinclair, Commodore, IBM. V zvezi z osebnimi računalniki pogosto srečamo kratico PC, Personal Computer, kar pomeni osebni računalnik. V začetku 80-ih let je firma IBM začela proizvajati svoj osebni računalnik, ki ga danes poznamo v dveh osnovnih izvedbah: PC XT in PC AT. Kaj kmalu so se pojavili še drugi proizvajalci, ki so izdelali boljše ali slabše kopije tega računalnika. Pravimo jim IBM združljivi oziroma kompatibilni osebni računalniki. To pomeni, da naj bi na njih praviloma deloval vsak program napisan za standard IBM PC računalnik. Osebne računalnike sestavljajo najmanj centralna enota, zaslon in tipkovnica. Pogosto jim dodajamo še tiskalnik in miško. Zaslon je osnovna izhodna enota osebnega računalnika. Poznamo enobarvne, črno-bele in barvne zaslone. Razlikujejo se še po ločljivosti, torej natančnosti prikazovanja. Izbira vrste zaslona je povezana z delom, ki ga opravljamo, in seveda s ceno zaslona.
Za pisanje besedila zadostujejo enobarvni zasloni, običajno zelene, oranžne ali bele barve. Barvni zasloni omogočajo prikazovanje večjega ali manjšega števila osnovnih barv. Uporabljajo se predvsem pri delu z računalniško grafiko. Zasloni na tekoče kristale se najpogosteje uporabljajo pri prenosnih računalnikih, ki jih označujemo s kratico laptop. Njihova prednost sta predvsem ploščatost in majhna poraba energije. Tipkovnica v osnovi spominja na tipkovnico pisalnega stroja in je namenjena vnosu podatkov v računalnik. Določene tipke lahko spremenijo pomen, funkcijo drugih skupin tipk, kot lahko na primer na pisalnem stroju z eno tipko zamenjamo male črke z velikimi. Nekaterim izmed njih lahko celo damo poseben pomen. Določene tipke se spet uporabljajo za tiste funkcije, ki so posebnost računalnika. Razmestitev tipk se razlikuje od tipkovnice do tipkovnice. Najpogosteje je prilagojena tradiciji različnih jezikovnih področij, angleško, francosko, lahko pa tudi ergonomskim usmeritvam. Centralna enota je jedro celotnega računalnika. Spravljena je v kovinsko ali plastično ohišje in vsebuje poleg računsko-krmilne enote še pomnilnik in zunanje pomnilniške enote ter vmesnike za povezavo te enote z ostalimi elementi računalnika. V ohišju je tudi stikalo za vklop in izklop računalnika. Pri osebnih računalnikih ločimo več oblik ohišja, na primer klasična, pomanjšana in pokončna izvedba v stolpu. Čeprav je 20. stoletje čas elektronskega buma, čas, v katerem so nastali in se udomačili radio, televizija, Walkman in končno računalnik, je papir še vedno tisti magični, povsod prisotni medij, čudež, ki so se ga izmislili Kitajci. Njegov čar se skriva v besedi tradicija. Ena od laži računalniške mitologije je, da računalnik varčuje s papirjem. Priporočamo vam, da ji ne nasedete. Zdi se, kot da so stari Kitajci in moderni Japonci dosegli tihi sporazum. Morda pa bi se temu celo lahko reklo transstoletni marketing. Tiskalnike ločimo po načinu delovanja izpisa, velikosti papirja, kot sta na primer A4 in A3 format, in po hitrosti izpisovanja. Najpogostejši načini izpisa pri tiskalnikih so matrični tiskalniki, kjer se znak oblikuje z večjim številom iglic, naprimer 9, 24, 48 in 64 iglic, tiskalnik z ulitimi znaki, kjer se znak odtisne pri udarcu, torej kot pri pisalnem stroju, laserski tiskalniki, ki so po načinu delovanja podobni fotokopirnim strojem. Pozor! Po Miki miški je to najbolj popularna miška na svetu in popularnost ji narašča. Ob uporabi programov se pogosto sklicujemo na podatke, ki so že v računalniku. V takih primerih ni potreben ponoven vnos podatkov, temveč samo njihova izbira, ki nam jo olajša prav miška. Sestavne dele združimo v računalnik s povezavo. Vse elemente povežemo s centralno enoto. Na zadnji strani ohišja, centralne enote, je več priključnih mest, ki se med seboj razlikujejo po obliki. Nanje priključimo posamezne enote, seveda vsako na ustrezen priključek. Priključki so sestavljeni iz dveh delov, moškega in ženskega. Povezujemo lahko samo skladne priključke. Opozorilo. Vse povezave med elementi računalnika se izvedejo na izključenih napravah. Praviloma najprej vse enote podatkovno priključimo na centralno enoto, šele nato pa na električno omrežje. Priključitev zaslona. Zaslon najprej podatkovno priključimo na računalnik s posebnim priključnim vodom, ki je lahko del zaslona ali pa je samostojen. Priključimo ga na zaslonski priključek na ohišju centralne enote. Zaslon nato priključimo na električno omrežje, naravnost na električno vtičnico ali pa na posebno vtičnico na zadnji strani ohišja centralne enote. V slednjem primeru z vklopom računalnika hkrati vklopimo tudi zaslon, v prvem primeru pa moramo vključiti vsakega posebej. Enako velja za izključevanje. Priključitev tipkovnice. Tipkovnico povežemo na računalnik le z enim priključnim vodom, ki je običajno del tipkovnice. Na računalnik ga priključimo preko okrogle vtičnice. Priključitev tiskalnika. Tiskalnik najprej s posebnim vodom povežemo na centralno enoto računalnika in ga šele nato priključimo na električno omrežje.
Priključitev miške. Tudi pri miški je priključni vod njen sestavni del. Priključek na drugi strani priključnega voda je lahko različen. Uporabiti moramo načelo ujemanja. Vklop računalnika. Sestavljen računalnik, ki je vključen v električno omrežje, vklopimo z ustreznim stikalom na ohišju centralne enote. Če je vse v redu, bo začel delovati, v nasprotnem primeru pa moramo preveriti, ali so vse naprave res priključene na električno omrežje in če so tudi vklopljene. Pri uspešnem vklopu računalnika zaslišimo šum iz računalnika, ki ga spremlja dogajanje na zaslonu. Obenem se prižigajo kontrolne lučke na posameznih napravah, na disketnem pogonu in trdem disku ter tipkovnici. Nato se operacijski sistem računalnika javi s poročilom o pripravljenosti, ki ima običajno obliko C, na kar lahko začnemo z vnosom podatkov in ukazov. Opozorilo. Med vklopom ne smemo vstavljati diskete v zarezo za diskete na sprednji strani računalnika, razen če disketa ni tako imenovana sistemska. Današnji računalniki poznajo več vrst znakov. Velike in male črke, številke, posebne znake in presledek, ki ga naredimo s pritiskom podolgovate tipke, tem znakom pravimo tudi izpisljivi znaki. Razen teh imajo računalniki še večje število posebnih tipk, ki omogočajo posamezne operacije. To, kar odtipkamo na tipkovnici, se hkrati prikaže tudi na zaslonu. Vendar pa računalnik ne sprejme sporočila, dokler ga ne zaključimo s pritiskom na tipko Enter, Return. Predtem lahko sporočilo tudi popravljamo. Shift Caps Lock. Na običajni računalniški tipkovnici poznamo zgornji in spodnji znak. Zgornji znak natipkamo tako, da držimo pritisnjeno tipko Shift, hkrati pa pritisnemo tudi na ustrezno znakovno tipko. Pri tipkah s črkami je spodnji znak mala črka, zgornji pa velika. Trajno veljavnost velikih črk vklopimo oziroma izklopimo s pritiskom na tipko Caps Lock. Smerne tipke. S smernimi tipkami običajno premikamo kazalec tekočega mesta na zaslonu računalnika. Backspace, Del, Insert. Po sporočilu se lahko sprehajamo s smernimi tipkami, brišemo pa ga s tipkama Backspace in Del. S tipko Insert preklapljamo prekrivni in urivni način dela. Tipki Ctrl in Alt imata podobno vlogo kot tipka Shift. Posameznim tipkam dasta drug pomen. Uporabljamo jo tako, da jo držimo pritisnjeni, hkrati pa pritisnemo na izbrano tipko. Seveda moramo poznati pomen te zveze tipk. Na tipkovnici je še nekaj drugih tipk, naprimer skupine tako imenovanih funkcijskih tipk in posebna številska tipkovnica, namenjena za vnos številskih podatkov. Originalne tipkovnice ne poznajo znakov Č, Ž, Š, Č in Đ. Na tipkovnicah, prilagojenih standardu USE, so te črke zamenjale nekatere posebne znake. Zamenjava je samo površinska, kar pomeni, da večina programov te črke še naprej obravnava kot posebne znake. Disketa je medij, na katerem hranimo podatke in programe. V bistvu je magnetna plošča običajno velika 5,25 ali 3,5 palca. Kapaciteto pomnilnika in pomnilnih elementov navadno merimo v zlogih. En zlog ali angleško byte lahko sprejme en znak. Praviloma je zlogov na tisoče, zato uporabljamo posebne okrajšave. Diskete imajo različne kapacitete, naprimer 360 kilobajtov, 1,2 megabajtov, 1,44 megabajtov. Za ilustracijo naj povemo, da je na eni tipkani strani A4 formata 1800 znakov. Na eno disketo torej lahko napišemo več kot 100 tipkanih strani. Za branje z diskete in pisanje na disketo moramo imeti posebno napravo, imenovano disketni pogon, kamor vstavljamo disketo. Disk, trdi, oziroma diskovni pogon računalnika ima nekaj 10-krat večjo kapaciteto od diskete. Dostop do podatkov na trdem disku je nekajkrat hitrejši kot pri disketah. Disketa ima pred trdim diskom to prednost, da je veliko cenejša in je izmenljiva. Opozorilo. Zapis na disketi je magneten in je občutljiv na intenzivne izvore sevanja. Zato diskete hranimo daleč od televizijskega sprejemnika, zaslona računalnika, močnih električnih aparatov. Zaščititi jih moramo tudi pred vročino, vlago, prahom in mehanskimi poškodbami.
Operacijski sistem je program, ki skrbi za izvajanje programov in omogoča povezovanje računalnika z zunanjimi enotami. Uporabnik postavlja zahteve operacijskemu sistemu v posebnem jeziku, to je v jeziku operacijskega sistema. Prva beseda v operacijskem jeziku je ime ukaza, ki ga uporabnik podaja. Če ga operacijski sistem ne najde, mora uporabnik sam podati ime datoteke, na kateri se nahaja program. Na računalnikih tipa IBM PC praviloma uporabljamo operacijski sistem z imenom MS-DOS oziroma PC-DOS. Izdelala ga je programska hiša Microsoft Corporation, po kateri je tudi dobil ime MS-DOS. Sama kratica DOS pomeni Disk Operating System. Za delo z osebnim računalnikom moramo poznati vsaj nekaj osnovnih ukazov operacijskega DOS. Skupine podatkov, besedila, načrti, grafi in programi so na disketi ali trdem disku shranjeni kot celota, ki ji pravimo datoteka. Večina DOS-ovih ukazov se nanaša na delo z datotekami. Osebni računalnik ima lahko enega ali dva disketna pogona in nekaj diskovnih pogonov oziroma trdih diskov. Vsakega med njimi na kratko imenujemo enota. Te enote so označene s črkami abecede A, B, C, D, E. Enota A je disketna enota. Če imamo dve disketni enoti, je druga označena s črko B. Običajno ima osebni računalnik en disketni in en diskovni pogon, ki sta označena s črkama A in C. Pri delu je lahko aktivna samo ena od omenjenih enot. Aktivno enoto imenujemo tekoča enota in je običajno vidna na zaslonu. S podanim ukazom smo dosegli zamenjavo tekoče enote C z enoto A. Z ukazom dir dosežemo izpis seznama datotek imenika, ki se nahajajo na eni od enot računalnika. Razen seznama imen datotek se nam ob vsaki datoteki izpišejo še njena velikost, datum in ura nastanka. Ime datoteke je sestavljeno iz dveh delov. Prvemu delu pred piko, ki ima lahko največ 8 znakov, rečemo glavno ime, drugemu za piko, ki ima lahko največ 3 znake, pa podaljšek, ekstenzija imena. Na koncu seznama nas operacijski sistem obvesti o preostalem prostoru na izbrani enoti. Delo na računalniku je pregledno, če so datoteke razporejene po področjih in jih po angleško imenujemo direktorij. Področja so drevesno organizirana. To pomeni, da lahko na posameznem področju vpeljamo podpodročja. Vsako področje ima svoje ime. Polno ime datoteke na posameznem podpodročju je sestavljeno iz poti po drevesu od korena do področja in imena datoteke. Taka organizacija področij nam med drugim omogoča, da obstaja na isti enoti več datotek z enakim imenom in podaljškom imena, vendar pa se morajo isto imene datoteke nahajati na različnih področjih. Z ukazom CD se sprehajamo po drevesu področij navzdol in navzgor. Za menjavanje področij uporabimo ukaz CD, kar v angleščini pomeni Change Directory, za tem ukazom napišemo levi poševni znak in ime željenega področja. Ukaz MKDIR ali okrajšano MD doda novo področje v drevesni strukturi. Naenkrat lahko ustvarimo samo eno področje in sicer na korenu ali pa v enem od že obstoječih področij. Zapis nam prikazuje ukaz, s katerim v korenu enote C kreiramo novo področje z imenom test. Drugi zapis nam prikazuje ukaz, s katerim odstranimo nepotrebno področje, kadar ga ne potrebujemo več. Ukaz type omogoča izpis vsebine določene datoteke na zaslonu. Pri določanju datoteke moramo navesti ime. Ukaz omogoča razumljiv prikaz vsebine le za datoteke, ki jih sestavljajo izpisljivi znaki. Ukaz copy nam omogoči prepis ene ali več datotek iz enega na drugo področje in iz ene na drugo enoto računalnika. Omogoča nam tudi podvajanje datotek na istem področju, vendar pod novim imenom. Prvo datoteko imenujemo izvorna, drugo pa ciljna. Primer podaja podvajanje datoteke. Z ukazom del brišemo datoteke na disku ali na disketi. Če želimo pobrisati vse datoteke na disketi oziroma določenemu področju enote, uporabimo pri podajanju imena datoteke znak zvezdica. Pri tem nas računalnik vpraša, če smo prepričani, kaj delamo, are you sure, yes, no.
S pritiskom na Yes, da in tipko Enter potrdimo ukaz, z No, ne pa ga prekličemo. Datoteke, ki jih pobrišemo z enim od ukazov na trdem disku, pa še niso tako izgubljene. Imena datoteke v seznamu imenika sicer ni več, toda na disku je zabeležena še toliko časa, dokler se na tisto mesto ne zapiše nova datoteka. Povrnitev datoteke je možna, če imamo na razpolago ustrezno programsko opremo, kot sta na primer programa PC Tools ali Norton. Izpis na papir je možen z ukazom Print. Računalnik ta ukaz izvaja v ozadju. To pomeni, da lahko v času, ko tiskalnik izpisuje besedilo, še naprej opravljamo svoje delo. Za ukazom dodamo še ime datoteke, ki jo želimo izpisati. Novo disketo pripravimo za uporabo na računalniku z DOS ukazom Format. Formatiramo lahko tudi že uporabljeno disketo, vendar se moramo ob tem zavedati, da hkrati uničimo vse podatke, ki jih je do takrat vsebovala. Pozor! Pri uporabi tega ukaza moramo biti zelo previdni. Če nismo vešči tega dela, raje zaprosimo za pomoč poznavalca. Program, ki ga dobimo, se običajno nahaja na disketah. Večina današnjih programov je tako obsežnih, da jih je treba namestiti, instalirati na trdi disk. Praviloma odpremo za vsak program svoje področje. Programske datoteke prenesemo na disk z DOS-ovim ukazom za prepisovanje datotek, ukaz Copy. Nekateri obsežnejši programi pa imajo posebne namestitvene postopke, ki nas bolj ali manj prijazno usmerjajo pri tem pravilu. Pri nekaterih programih pa so nastavitve tako zelo zahtevne, da je bolje, če jih opravi strokovnjak. Če se boste vseeno sami lotili namestiti program, se poprej seznanite s tehničnimi podatki o elementih svojega računalnika in preberite navodila, ki spremljajo program. Vsak program poženemo z njegovim imenom oziroma imenom njegove startne datoteke. Nekateri programi se lahko startajo že ob zagonu računalnika, zato nam jih v takem primeru ni treba ponovno pognati, startati. Tak način je posebej prilagojen in ga je predhodno pripravil že programer. Običajno so zagonske datoteke okrajšana imena programov. Program WordStar se na primer požene z besedico WS. Obstajajo različne možnosti uničenja ali izgube podatkov na računalniku. Da se temu izognemo, običajno hranimo podatke v dvojniku na disketah ali magnetnih trakovih. Pomembne podatke lahko hranimo v več kopijah na raznih mestih, kjer niso izpostavljene sevanju, vročini, vlagi ali mehanskim poškodbam. Zmogljivost računalnika je odvisna predvsem od nekaterih elementov, ki jih ima ta enota. Notranjost računalnika tvorijo mikroelektronska vezja, pomnilniške enote in napajalnik. Med njimi je speljanih nekaj vodnikov. Osnovna plošča ali po angleško motherboard nosi in povezuje različne elemente računalnika, med katerimi je najpomembnejši procesor. Ostali elementi so še notranja pomnilnika ROM in RAM, matematični koprocesor, preostali elementi kot na primer ura, vhodno-izhodna vezja za krmiljenje posameznih enot. Na sami plošči so še vodila. Preko njih priključimo različne vmesnike namenjene za povezavo z vhodno-izhodnimi enotami računalnika. Hitrost procesorja se giblje od 4,77 do 33 MHz, večji, ko je takt, hitrejši je procesor. Procesor ali po angleško kratica CPU, Central Processing Unit, je čip, ki predstavlja srce vsakega računalnika. Izvaja računske in krmilne operacije. Zmogljivost in hitrost računalnika sta v pretežni meri odvisna od njega. Zmogljivost procesorja izražamo z dolžino besede, to je številom bitov, s katerimi naenkrat računamo in s hitrostjo računanja. Tako imamo 8, 16, 32, pa tudi večbitne računalnike. Hitrost izražamo s taktom delovanja procesorja, ki ga merimo v megahercih, to je v milijonih osnovnih korakov na sekundo.
Notranji pomnilniški elementi. Obstoja več vrst čipov, iz katerih so sestavljeni notranji pomnilniki računalnika. Najpomembnejša sta ROM in RAM. ROM je kratica angleške besede Read Only Memory. Vsebina trajnega pomnilnika je določena že pri proizvajalcu. V njem so shranjeni osnovni programi in podatki o računalniku. V trajnem pomnilniku se informacije ob izključitvi osebnega računalnika ne izgubijo. RAM je kratica za angleški izraz Random Access Memory, kar pomeni pomnilnik z neposrednim dostopom. V delovni pomnilnik se shranijo vsi programi, ki jih izvaja, prav tako pa tudi podatki in rezultati obdelav. Rezultati v delovnem pomnilniku se nato na naš ukaz shranijo ali na trdi disk ali na disketo. Lahko se tudi tako izpišejo na izhodnih enotah. Čim večja je kapaciteta RAM-a, več informacij lahko v določenem trenutku shranimo v njem. Ob izključitvi računalnika se informacije v RAM-u izgubijo. EPROM je posebna vrsta pomnilniških elementov, katerih vsebino lahko določimo sami pred uporabo. Primer uporabe EPROMA je zapis nabora U-znakov. Tiskalniki lahko izpišejo U-znake šele takrat, ko jih z zapisom v EPROM vgradimo vanje. Matematični koprocesor je čip, ki je dodan procesorju in pospešuje matematične operacije v programih. Nabavimo ga, če bomo na računalniku opravljali določena opravila, kot je na primer računalniška grafika. Vmesniki. Vmesniki služijo za povezavo osnovne plošče z zaslonom, s pomnilniškimi enotami in ostalimi napravami, kot so tiskalniki, risalniki, miške. Slikovni vmesnik oziroma grafična kartica nam omogoča predstavitev podatkov na zaslonu. Slikovni vmesniki se ločijo glede na zaslon. Poznamo monokromatske, enobarvne in barvne zaslone. Kvaliteta videokartice je povezana z možnostjo prikazovanja števila točk na enoto. Večja, ko je gostota točk, boljšo ločljivost imamo na zaslonu in s tem ostrejšo sliko. Najbolj znana monokromatska enobarvna grafična kartica je kartica z imenom Hercules. Njena ločljivost znaša 720 x 348 točk na enoto. Barva enobarvnega zaslona ni odvisna od slikovnega vmesnika, temveč od samega zaslona. Barvne videokartice ločimo po več merilih, na primer število barv in ločljivost. Danes poznamo več standardov, ki jih med seboj ločimo po kraticah CGA, EGA, VGA. Krmilniki nadzirajo delovanje nekaterih vhodno-izhodnih enot, kot sta na primer trdi disk in disketna enota. Trdi disk, disketna enota, magnetno-tračna enota in podobno omogočajo hrambo rezultatov obdelav, podatkov, slik, načrtov, besedil, tudi ko ugasnemo računalnik. Magnetno-tračna enota ali po angleško streamer je namenjena varnemu hranjenju podatkov. Trdi diski so zaradi nenehnega obratovanja neprestano podvrženi okvaram in s tem možni izgubi podatkov. Da to preprečimo, dodatno hranimo podatke še na disketah oziroma kasetah. Spominska kapaciteta teh kaset je lahko od 60 do 100 MB. Shranjeni podatki na magnetnih trakovih zahtevajo tako imenovani refresh, to je občasno prevrtenje traku. Napetostni napajalnik je pri računalniku zaključena celota. Služi za pretvarjanje izmenične napetosti v enosmerno napetost, ki jo računalniki potrebujejo za delovanje. V tem sklopu je tudi ventilator, ki ohlaja napajalnik in celotni sistem. Napajalniki se med seboj ločijo po moči, ki se giblje med 150 in 250 vatov. Z nakupom programa pri pooblaščenem prodajalcu dobimo celotni program s pripadajočo literaturo in dodatno opremo, na primer garancija, namestitev programa, osnovno uvajanje, vzdrževanje in podobno. Ker so programi iz dneva v dan obsežnejši, je tudi literature vse več. Brez nje skoraj ni mogoče uporabljati programa, kaj šele spoznati vse možnosti, ki nam jih nudi.
Nakup takšne verzije je hkrati tudi zagotovilo, da program ni okužen z računalniškimi virusi. Skoraj za vse programe velja, da je samo v prvi nakup potrebno vložiti večja sredstva. Nadaljne izboljšave programa običajno dobimo že za manjše doplačilo. Uporabniki programov se lahko naučijo ravnati z njimi s samostojnim študijem programskega priročnika in dopolnilne literature. Toda ta pot do znanja je težja. Dosti lagodneje je, če bodoči uporabnik obišče tečaj, na katerem se bo seznanil z uporabo programa in dobil osnovna znanja. Toda zavedati se moramo, da se na takih tečajih ne moremo naučiti rutinske uporabe programa. Izurimo se le z lastnim delom s programi. Programi za urejanje in oblikovanje besedil, urejanje, pregledovanje in analizo podatkov, pripravo slik in načrtov, izobraževanje in razvedrilo, uporabniški programi. Računalniške programe je možno razvrstiti po različnih merilih. Eno izmed njih je področje uporabe. Programi za urejanje besedil omogočajo uporabniku enostavno pisanje in oblikovanje besedila na zaslonu, izpisovanje na tiskalniku in shranjevanje na pomnilni enoti računalnika. V primerjavi s pisalnim strojem računalnik gotovo precej olajša pripravo besedil. Hkrati omogoča tudi vrsto novih opravil z besedili. S programi za urejanje in oblikovanje besedil lahko vnesemo besedilo v računalnik in ga shranimo v datoteko, ki jo je mogoče poljubno uporabljati. Besedila je tudi lažje hraniti, saj v datotekah zavzamejo znatno manj prostora kot na papirju. Spreminjanje vsebine in oblikovanje besedila. Kakršnokoli spreminjanje oblike ali vsebine besedila na pisalnem stroju zahteva ponovno prepisovanje. Z računalniškimi programi za urejanje besedila pa lahko enostavno preoblikujemo zapisano besedilo. Na katerem koli mestu v besedilu lahko brišemo, prestavljamo, prepisujemo, urivamo, zamenjavamo. Programi poznajo nekaj načinov brisanja. Brisanje znaka predhodnega, tekočega, naslednjega. Brisanje naslednje besede. Brisanje z vračanjem kazalca. Brisanjem cele vrstice. Brisanje označenega dela besedila. V napisano besedilo lahko urivamo posamezne črke, besede, stavke, odstavke. Besedilo z lahkoto preurejamo, torej lahko prestavljamo ali prepisujemo cele dele označene vsebine. Na izbrano mesto v datoteki lahko prepišemo vsebino druge datoteke in tako sestavimo novo datoteko. Na zaslon lahko hkrati pokličemo več datotek, okna, ter nato prenašamo dele besedila iz ene datoteke v drugo. Možno je tudi avtomatična zamenjava ene besede z drugo v celotnem besedilu in še mnogo različnih posegov v besedilo. Oblikovanje besedil v knjižni obliki je bilo do uporabe programov za namizno založništvo predvsem delo tiskarn, ker so edine razpolagale z napravami za tisk. Programi za namizno založništvo pa sami skrbijo za poravnavanje besedila, njegov razlom, pripravo kazala, oštevilčevanje strani, namestitev slik, različne pisave, pa tudi za vključevanje slik in besedila iz drugih programov. V svetu obstaja nekaj zelo dobrih urejevalnikov besedila, kot so WordStar, WordStar 2000, WordPerfect, PCWrite, DisplayWrite in programov za namizno založništvo PageMaker, Ventura Publisher, Manuscript in Tex. V poslovnih in organizacijskih dejavnostih se srečujemo z ogromnimi količinami podatkov, ki jih je brez računalnikov skorajda nemogoče obdelati. Ti programi omogočajo računalniško pripravo tabel, sestavljenih iz vrstic in stolpcev. Posameznemu elementu tabele pravimo polje, ki vsebuje besedo, število ali obrazec. Vrednosti v tem polju lahko po potrebi spreminjamo. Sprememba vrednosti v posameznem polju vpliva na spremembo vrednosti v vseh poljih, ki jih vsebuje obrazec. Programi omogočajo tudi analizo, kako spremembe nekaterih podatkov vplivajo na končni rezultat, torej kaj, če, analizo.
Podatke iz tabel lahko prikažemo tudi grafično v obliki krivulje, stolpčastega diagrama ali krožnih izsekov, s čimer poenostavimo njihovo razumevanje. Računalnik nam pomaga pri pripravi kartotek, kot so evidence zalog, kadrovske evidence, popisi, seznami, ki jih najprej uredimo v podatkovno bazo, nato pa dopolnjujemo, popravljamo, preurejamo in pregledujemo. Baza podatkov je sestavljena iz zapisov, ki vsebujejo podatke o objektu, katerega opisujemo. Z zgradbo zapisa določimo, katera polja sestavljajo zapis in kakšna je lahko njihova vsebina. V podatkovno bazo lahko dodajamo nov zapis, zbrišemo starega ali spreminjamo vrednost polja v obstoječem zapisu. Del podatkov lahko prenesemo iz ene datoteke v drugo oziroma izluščimo le del podatkov, ki nas zanimajo in jih združimo v novi datoteki. To omogočajo vrednosti v izbranih poljih, tako imenovanih ključih. Pri ročnem načinu so podatki urejeni po enem samem ključu. Računalnik pa nam ob uporabi ustreznega programa omogoča njihovo ureditev po različnih ključih v isti bazi podatkov. S temi programi običajno lahko programiramo tudi lastne ukaze. Ker večina programov omogoča vnos podatkov pripravljenih tudi z drugimi sorodnimi programi, nam jih zato ni treba večkrat vnašati. Na razpolago imamo torej različna delovna orodja kar v enem programu. Boljši programi omogočajo podatkovno povezavo s podobnimi programi na drugih računalnikih oziroma računalniških sistemih. Z osebnimi računalniki se ob uporabi takih programov lahko vključimo v informacijske sisteme večjih računalniških sistemov. Povezava je možna preko telefonskega omrežja z uporabo posebne naprave imenovane modem. S posebnimi programi obdelujemo statistične podatke in planiramo delo. Programi za urejanje tabel so Lotus, Quattro, Excel, za urejanje kartotek pa DBase, Foxbase, Oracle, združeni programi so Framework, programi za planiranje in statistiko pa SuperProject, Project Manager, QuickNet, SPSS in drugi. Ločimo programe za pripravo slik in programe za pripravo načrtov. Programi za pripravo slik. Poleg oblikovanja matematičnih elementov, kot so krog, elipsa, daljica, lahko s temi programi barvamo ploskve elementov in ozadje, podajamo različne debeline osnovnih elementov in pisave raznih oblik in velikosti. Poenostavljeno je tudi popravljanje, premikanje in rotacija že narisanih elementov. Pri delu s temi programi običajno uporabljamo miško. Ukaze dajemo z izbiro narisanih simbolov v okencih. Potrebno je narisati le nekaj osnovnih slik, določiti pot gibanja izbranih elementov risbe, število segmentov in animacija je pred nami. Efekte računalniške grafike pogosto vidimo v televizijskih špicah in reklamah. Računalniki in ustrezni programi za risanje načrtov so v tehnično risanje vnesli ogromno sprememb in olajšav. Poleg vseh možnih vrst risanja, ki smo jih vajeni že odprej na risalni deski, nam nudijo še vrsto novih. Programe, ki se uporabljajo za inženirsko načrtovanje, imenujemo CAD programi ali po angleško Computer Aided Design. Ta kratica v prevodu pomeni računalniško podprto načrtovanje. Pri računalniško podprtem načrtovanju lahko uporabljamo razne risarske operacije in različne načine kotiranja. Pri delu uporabljamo zbirke elementov za različna tehnična področja, kot so strojni, instalacijski in gradbeni elementi, notranja oprema in podobno. Te zbirke izdelamo sami ali pa jih kupimo. Računalnik nam omogoča tudi vstop na popolnoma nova področja, naprimer tridimenzionalno, to je prostorsko risanje. Pri risanju tridimenzionalnih elementov si te lahko ogledamo s katerekoli strani in iz katerekoli perspektive. Tako si lahko predstavljamo zapletene probleme, ki iz dvodimenzionalnih načrtov običajno niso razumljivi. Za pripravo risb tridimenzionalnih elementov potrebujemo zmogljivejše računalnike. Isto risbo lahko na risalniku izrišemo v različnih velikostih, recimo na format pisarniškega papirja ali na papir velik kot vrata.
tesni povezavi s programi CAD so tudi programi CAM. Kratica v prevodu pomeni računalniško vodena proizvodnja. Z njimi je mogoče voditi in nadzirati potek obdelave na računalniško krmiljenih strojih. Takim strojem pravimo CNC stroji ali v prevodu računalniško in numerično krmiljeni stroji. Dr. Halo, Printmaster, Paintbrush, vse to so imena za programe za risanje. Eden izmed animacijskih programov je program Animate. Programi za risanje načrtov so AutoCAD, CADI, VersaCAD, Personal Designer, AutoShade, AutoSketch in drugi. Računalnik je uporaben tudi v šoli. Z njim prikažemo in raziskujemo situacije, ki so ali predolgotrajne, predrage oziroma celo prenevarne, da bi jih lahko izvajali pri pouku. Učiteljem so na voljo različni programi, s katerimi lahko pripravijo predavanja ali vaje za utrjevanje predelane snovi. Z avtorskimi sistemi lahko brez poznavanja programiranja sestavljajo učna gradiva, ki jih nato učenci samostojno uporabljajo. Primer takega programa je program LDAPS, ki je v tem kompletu uporabljen za pripravo vaj. Računalniške igrice. Programi za učenje osnovnošolskih snovi so zelo pogosto izdelani v obliki igric. Igrice imajo poleg razvedrilnega in sprostitvenega tudi učni in vzgojni učinek. Računalniške igrice ločimo na vzgojne, intelektualne, pustolovske, simulacijske in arkadne. Uporabniški programi. Uporabniški programi rešujejo posamezne probleme na različnih področjih. Njihov namen je točno določen. Poznamo programske pakete, namenjene obdelavi podatkov o turističnih informacijah, programe, ki podpirajo enoten poslovni informacijski sistem in še vrsto drugih. Programi za obdelavo turističnih informacij pokrivajo področje informacij za individualne goste, turistične delavce, hotele, agencije in organizatorje prireditev. Programi za poslovni informacijski sistem omogočajo računalniško podporo analitičnih knjigovodstev, finančnega knjigovodstva, kadrovske evidence, plana in analiz. Namen uporabe takega programskega paketa je tekoče spremljanje in učinkovito upravljanje s poslovnimi odločitvami. Delo na takih programih poteka preko menujev, kar še poveča enostavnost uporabe. Programske pakete je možno uporabljati v mreži in tako hitro distribuirati potrebne podatke. Programski paketi so sestavljeni modularno. To pomeni, da lahko uporabljamo vsak modul posebej ali pa vse skupaj povežemo v celoto. Delo na takem paketu poteka preko tipkovnice, včasih ob pomoči miške. Vse izpise dobimo na zaslonu oziroma na tiskalniku. Predstavnika tovrstnih programov sta turistične informacije in program Misel. Individualni programi. Individualni programi so narejeni za točno določene namene in za točno določenega naročnika. V izdelavo takega programa je treba vložiti dosti truda, zato je smotrneje, da lastno delo prilagodimo načinu, ki ga ponuja kateri od standardiziranih uporabniških programov. Na Berlinskem zidu je bil grafit sestavljen iz risbe računalnika in slogana "Mi smo otroci Fritza Langa in Wernerja von Brauna". Zid je porušen, grafit je ostal. Še v zgodnjih 50 letih je Marshall McLuhan razširil pojem medija skoraj do pojma artefakta, s tem, da je ustvaril tezo "medij je sporočilo". Ker postaja vloga artefaktov v človekovem okolju vse bolj bistvena, začenjamo živeti naravo medija kot svojo. Računalnik sam po sebi ni niti dober, niti slab. Je artefakt, občilo, medij, ki ga je človekov duh ustvaril kot enega od členov v kontekstu civilizacije.
Freedom to choose. Freedom to change. Freedom to grow. The basic tenets underlying the most advanced and independent software architecture ever developed. CA90s from Computer Associates, the world's leading independent software company. CA90s can liberate you from hardware constraints. At last, you're free to choose the best applications and deliver more efficient distributed processing. But most importantly, CA90s gives you the freedom to grow, the freedom to face tomorrow, and it's ready just when you need it the most. CA90s is here today. S papirnato vojno opravi vsak računalnik, toda ustanoviti uspešno podjetje je nekaj več. V tujini uspešno zaživi samo 20% podjetij, ki se ustanovijo sama, v podjetniških inkubatorjih pa celo 80%. Zmanjšajte tveganje, pridite v PIC, Podjetniško-inovacijski center Ljubljana, Tržaška 118, telefon 061 273 774.